Cilje postavljamo z razumom, treninge premagujemo s strastjo, tekme zmagujemo s srcem. Radenska, tri srca. Vesnik je preklopil na Stop. Preklopite tudi vi. Legendarna TV revija z največ programi in novicami sveta znanih se vrača z Vesnikom. Stop. Vsak četrtek v Vesniku. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, z današnjo turistično oddajo se bomo za nekaj trenutkov ustavili v osrčju Prlekije, natančneje v Ljutomeru, ki je zibelka življenja tako vseh tistih, ki živijo tukaj, kakor seveda tudi v njeni prečudoviti okolici. Sogovorniki vam bomo poskušali predstaviti utrip in seveda turistično ponudbo Prlekije, ki je milo rečeno, zelo bogata. Vabim vas, bodite in ostanite v naši družbi. Morda se vam rodi ideja za to, da boste kmalu tudi vi obiskali kakšen skrit kotiček Prlekije. Ko pride obiskovalec v Prlekijo, je vredno obiskati vinsko turistično cesto, tako imenovano cesto Jeruzalemsko cesto, Kelih radosti, ker ponuja številne čudovite razglede, terasaste vijugaste gorice in obiskovalec je navdušen nad lepotami te pokrajine. Prav tako smo ponosni na našo bogato kulinariko, vrhunska vina, naravne znamenitosti in pa kulturno dediščino. Občina Ljutomer poleg martinovanja organizira tudi prireditve, kot so Prleški sejem po celem Lotmerku v mesecu avgustu, ko je vredno obiskati, potem kasaške dirke, ki so organizirane v poletnih mesecih, prav tako filmski festival v poletnih mesecih in pa številne druge koncerte in prireditve, ki se pač dogajajo v prostorih dvorane Šic. Ja, v Ljutomeru je vredno ogleda kasaški muzej, muzej prvega slovenskega tabora, potem muzejska zbirka v splošni knjižnici Ljutomer, vsi mestni trgi, ki jih imamo, prelepe stavbe čudovite in seveda vinsko-turistična cesta, na katero smo še pa posebej ponosni. V Prlekiji je tudi možnost pa super izhodišče za kolesarjenje, pohodništvo, kopanje v termah in uživanje ob dobri hrani in seveda dobri kapljici. Enoteka nekako mlada zadeva, ki jo je odprlo zasebno družinsko podjetje z namenom obuditi zopet tisto staro zgodovino starega Lotmerka, ki je slovel zgodovinsko gledano po odličnih vrhunskih prleških vinih. Da se pa nismo samo omejili na ljutomerski del vinarjev oziroma vinogradov, smo zadevo nekako razširili in smo tako zajeli širši krog vinarjev. Tako so predvsem prisotni vinarji iz ljutomersko-ormoškega podokoliša, pa tudi nekako, ker svet je vseeno majhen, sploh ta naš prleški del, smo pogledali še čez mejo, kjer smo povabili k sodelovanju tudi sosednje hrvaške vinarje. Enoteka ponuja zgodbo Med nami živi. Večkrat na mesec, vsaj enkrat, se ob četrtkih dogajajo različne zadeve. Tako enoteka je namenjena temu, da privablja različen spekter ljudi. Enkrat je vino tisti glavni voditelj, ko se celotna zgodba vrti okrog vina, zopet drugič je samo tihi spremljevalec, ko je v spredju nekaj drugega. Ali so to tujci, ki živijo pri nas, ali so to Slovenci, ki živijo v zamejstvu, ali je to glasba oziroma različni spekter dogodkov. Prav tako je pa v prvi vrsti namenjena predvsem prodaji vina. Sprejemamo in pa sodelujemo pa tudi z odraščajočo mladino, ko jim predstavimo vino kot pijačo življenja in ne nekaj, kar se zlorabja.
Ideja vinoteke oziroma enoteke Ljutomer, kot že samo ime pove, je nekaj malce več. In sicer beseda enos pomeni v grščini vino in tako obiskovalca popeljemo skozi vinoteški del, kjer je prisotnih 25 vinarjev z več kot 90 vzorci vina, bom rekla te bolj ali manj domače lokalne sorte. Prav tako si je moč ogledati tudi stari film, muzejsko zbirko in sicer vinogradniške zadruge Železne Deri, ki je delovala nekoč malce v opomin tako domačinom kot tudi turistom, ki prihajajo, kaj je Ljutomer nekoč predstavljal in pa bil. Prav tako pa vsak lahko ob odlični vrhunski kapljici posede v vinski knjižnici in si prebere nekaj o samem vinu, o kletarjenju, o vinogradništvu, nasploh pa tudi o mešanju hrane, vina in kako uživati življenje skozi oči in prizmo kozarca in krožnika. Bogata zgodovina ljutomerskega kasača in ljudi, ki so v tem koncu Slovenije znali in znajo ceniti ter spoštovati svoje konje, je končno zbrana v muzeju. Muzej, ki je umeščen v sklop kasaškega kluba Ljutomer, hlevov in dirkališča, tja seveda kamor tudi sodi, nam bo podrobneje predstavil predsednik kasaškega kluba Ljutomer magister Janko Slavič. Naš muzej, lahko rečemo, je eden od pomembnih stebrov razvoja konjereje, odnosno pregled dosedanjega vsega dela v konjereje v zadnjih 150 letih ali pa še več in seveda smo zelo ponosni in zadovoljni, da smo ga leta 2012 tudi odprli in dali vso to našo bogato zbirko na ogled javnosti. Prvi pisni viri iz leta 1827 govorijo o lepih konjih, potem tudi naslednje, kako je tu so, bi lahko rekli, premeniti ljutomerski, vrženski konji, pasme in seveda teh virov je ogromno. Zbrali smo skupaj čez 327 bibliografskih virov, zapisov, pisnih in pa v našem muzeju je čez 7000 raznih dokumentov od medalj, pokalov, slik, sporedov, kar si lahko tudi vsi ogledajo potem. No, muzej smo tako namestili, da smo prikazali dejansko ne samo to zgodovino reje konjev, ampak tudi kovaštvo, kaj je se konj delal nekdaj, zakaj so ga uporabljali. Predstavili smo naše najboljše rejske družine, ki so že več kot 3-4 generacije se ukvarjajo z konjerejo in pa z dirkami, ker končni cilj vzreje ljutomerskega kasača je bil, da je dober za delo na kmetiji in pa, da je odličen voznik, to se pravi, da tudi hiter na kasaških dirkah. Novi muzejo je za vsakega nekaj. Tukaj je dejansko ne da samo, da so razstavljeni tile dokumente, ampak mi smo tudi predstavili razvoj konja v 60 milijonih let, tako kak se je konj razvijal od majhnega pa do današnjega in pa seveda tudi vso ostalo dokumentacijo, ki so lahko na spletih tudi ogledajo in pa sigurno je tudi to pomembno, da je v muzeju prva rodovniška knjiga za vzrejo konje v Avstro-Ogrski monarhiji iz leta 1897. Tu so prvi zapisi o katerih živali, to je o konjih, kjer so znani očetje in matere in z tega našega področja ljutomerskega, Ljutomer Bezirke je to v nemščini, je tukaj zapisanih 80 kasaških konj od 64 rejcev in 10 konj od grofa Lipita v Turnišču pri Ptuju, ki je bil tudi pomemben rejec. Naš muzej obiskujejo, bi lahko rekli, od starejših do mladih, dosti je naravoslovnih dnevov, ne samo tukaj z našega dela, bi lahko rekli, Pomurja, ampak tudi iz drugih koncev Slovenije, od Dolenjske, Gorenjske, prihajajo dejansko razno razna društva, ne samo od gasilskih upokojencev, vsi mogoči, ki dejansko jih zanima ta zgodovina in so, bi lahko rekli, zadovoljni in presenečeni, kaj vse se je tukaj dogajalo.
V odkrivanju prleških turističnih asov smo se ustavili sredi neokrnjene narave med gozdovi, pašniki in griči, ki so obdarjeni z vinogradi, in tukaj stoji hotel Bioterme, edini okolju prijazen hotel v severovzhodnem delu Slovenije. Zgodba Bioterm Mala Nedelja se je začela pisati v 70-ih letih prejšnjega stoletja, ko je na zdajšnjem območju sta bila dva manjša bazena. V letu 2000 je pa prišla pobuda tedanjih svetnikov občine Ljutomer, zdajšnjemu lastniku in pa direktorju družbe Segrab, da bi tole zemljišče Bioterm Mala Nedelja tudi odkupil. To se je tudi zgodilo in tako so se začela od leta 2002 in pa do leta 2004 investicijska vlaganja v zunanje bazene. Hotel Bioterme ima 4 zvezdice Superior in pa v svoji ponudbi 68 sob, od tega 52 dvoposteljnih, 7 enoposteljnih, 7 junior suite in pa 2 luksuzna apartmaja z lastnim virpulom na terasi. Zakaj smo bio? Je najpogostejše vprašanje naših gostov in pa tudi naših obiskovalcev. Bioterme, ime Bioterme je termam dodelil naš direktor. Nekako že za njegovo vizijo, strategijo razvoja turistične destinacije ob veliki meri spoštovanja do okolja. Območje Bioterm je že v 70-ih letih bilo razglašeno za krajinski park. Hotel Bioterme je edini hotel v severovzhodnem delu Slovenije, ki presega standarde Eko Marjetice. Oprema v hotelu je v bistvu iz naravnih materialov, prevladuje les, ki je oljen, voskan, ekološke barve. Naša ponudba se v bistvu naslanja na lokalno, na zdravju prijazno. Ogrevamo in pa hladimo se na bazi termalne vode. Smo energetsko samooskrbni. Imamo lastno čistilno napravo, stiskalnico odpadkov. V celotnem hotelu in pa v termalnem parku tudi ločujemo odpadke. Osnovo naše ponudbe predstavlja naša edinstvena termalna voda. Naša termalna voda prihaja iz dveh vrtin z globin 1500 in 2000 metrov z temperaturo od 48 do 53 stopinj na izvoru. Je brez naftnih primesi, idealna je za revmatska obolenja, za nadaljevanje fizioterapije, za rekreacijo in seveda za sproščanje. Naša termalna voda je tudi pitna termalna voda, kar je zelo velika redkost med termalnimi vodami. Temperatura vode v naših bazenih se giblje od 28 stopinj pa vse tja do 36 stopinj v virpulih, tako da se lahko naši gostje razvajajo v idealni temperaturi, ki je zanje primerna. Za hotelske goste je zelo zanimiv seveda termalni park, kot tudi svet saun, kjer ponujamo 6 različnih vrst saun, ki so na voljo našim hotelskim gostom že v osnovnem paketu, kakor tudi v fitness centru, kjer si lahko okrepijo svoje mišice, si naberejo dodatnih novih moči, kot tudi v našem wellness centru, kjer odkoder bodo prišli zelo sproščeni izpod rok naših pridnih maserk. Seveda nismo pozabili tudi na nežnejši spol, ki se lahko razvaja tudi v wellness centru ob različnih negah obraza, pedikuri, manikuri in tako naprej. Tudi naši dnevni obiskovalci so zelo veseli, ko jih razveselimo z našimi pestrimi, zanimivimi, posebnimi ponudbami, ki jih vsekakor prilagajamo letnim časom. Mogoče bi izpostavila posebno ponudbo, ki jo imamo sedaj v jesensko-zimskem času, ki je zelo aktualna med našimi gosti, je posebna ponudba kopanja z ocvrtim piščancem in krompirjevo solato po zelo ugodni ceni. Naprimer, ob sredah imamo ponudbo za upokojence, kjer plača eden, kopata se dva. Ob petkih imamo ponudbo za družine, oziroma kakor mi imenujemo dan za družine, kjer se kopata dva otroka do 15. leta brezplačno. Prav tako od nedelje do četrtka ponujamo za vse tiste,
ki nimajo veliko časa, da bi se prišli razvajati, mogoče za cel dan, v naše kopališče. Ponujamo možnost zelo ugodnega dvournega kopanja od 19. do 21. ure. Meseca novembra minulega leta smo odprli tako imenovano postajališče za avtodome, ki je zelo sodobno opremljeno postajališče. Možnost nastanitve 50 avtodomov z kabelsko televizijo, z Wi-Fi-jem in tako naprej. Se pravi, smo stopili korak naprej, smo zajeli tudi eno drugo strukturo gostov, ki so drugačni gostje kot naši hotelski gostje. Prihajajo pa tako iz Slovenije kot tudi iz okoliških držav, zadržujejo se mogoče noč dve, se pa najdejo tudi taki, ki pridejo k nam in se zadržijo teden dni, 10 dni. V biotermah ne pozabimo tudi na kulinarično ponudbo, ki jo nudimo našim gostom. Tukaj v prvi vrsti izpostavljamo domačo hrano, se pravi specialitete, ki izhajajo iz našega kraja. V drugi vrsti pa želimo spodbujati tudi razvoj lokalnega gospodarstva s tem, da poskušamo v čim večji meri nabavljati tako hrano kot tudi surovine za pripravo hrane iz lokalnega okolja. Tukaj bi mogoče izpostavila naš prleški krožnik ob kapljici dobrega vina iz naših okoliških vinogradov, okoliških goric. Potem je tukaj še prleška gibanica, ki je seveda naša specialiteta in ne smeje manjkati v naši gostinski ponudbi. Obenem želimo naše goste navaditi tudi na zdrav način prehranjevanja. Zato tudi vključujemo v naše tako tudi penzionske obroke tako imenovano domače kotičke, babičine kotičke, kjer želimo ljudi spodbuditi k zdravemu načinu prehranjevanja v smislu, da uživamo sezonsko, da uživamo lokalno, da ne jemo samo ocvrto hrano, ampak hrano, ki v tistem letnem času je na voljo. Poleg vse ponudbe, ki jim jo nudimo oziroma jo damo na voljo, je naš cilj, da vsi ti gostje, ki pridejo v naš hotel, raziščejo naše okolje. Se pravi, da se podajo v okolico, da raziščejo Jeruzalemsko vinsko cesto, da raziščejo okoliške ponudnike, da odnesejo tudi kanček našega kraja sabo domov. Slišali smo, da v hotelu Bioterme Mala Nedelja pridobivajo energijo za svoje delovanje iz virov, ki ne obremenjujejo okolje. Prav od tod pa črpajo tudi energijo za nove ideje in teh zagotovo ne manjka. V letošnjem letu je v biotermah Mala Nedelja nastala idejna zasnova poširitve, predvsem poširitve nadstandardne turistične ponudbe. To je glampinga Zelena vas Bioterme. Glamping Zelena vas Bioterme bo predvidoma odprt v letu 2017. Zajemal bo skupno 39 objektov, od tega 15 luksuznih šotorov in pa 24 mobilnih hišk. Ponudbo bo zelo lepo zaokrožil tudi bioplavalni bazen na 350 kvadratnih metrih plavalnih površin. In za to ponudbo želimo našim gostom omogočiti nadstandardno namestitev, edinstveno ponudbo v objemu neokrnjene narave. Mi za praznike skačemo. Tudi vam želimo, da za praznike skočite. Na družbo tistih, ki jih imate najraje. Radenska, tri srca. Vesnik je preklopil na Stop. Preklopite tudi vi. Legendarna TV revija z največ programi in novicami sveta znanih se vrača z Vesnikom. Stop. Vsak četrtek v Vesniku.
Sodoben dizajn, kakovostna izdelava in odgovornost do kupcev je tisto, kar podjetje Mureles umešča med ugledne proizvajalce jedilniškega kuhinjskega pohištva, znotraj katerega so posebej specializirani za izdelavo stolov, miz, kotnih klopi in jedilniških vitrin. Slovenski proizvajalec pohištva za opremo celotnega stanovanja. Ob nakupu kuhinje Atrium vam v prazničnem decembru ob nakupu bele tehnike podarimo pomivalni stroj. V prazničnem decembru vam ob nakupu vgradne omare Atrium podarimo vrednostni bon do 380 evrov. Pizzerija Zvezda Ljutomer vam nudi odlične pice iz krušne peči, meso na žaru, lignje, ribe, testenine, solatne krožnike in ostale jedi po naročilu. Naročene jedi pa vam pripravijo tudi za domov. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, sredi ljutomersko-ormoških goric stoji naslednji turistični biser, ki vam ga bomo predstavili danes. Ob Jeruzalemski vinski cesti smo se ustavili pri turistični kmetiji Puklavec, ki vas razvaja od razgleda po okolici pa vse do kulinaričnih in vinskih dobrot, ki jih za vas pripravljajo že tradicionalno dolgo. Začel je dejansko že moj dedek, lahko rečem, ampak takrat samo z vinogradništvom. Mi smo seveda vinska hiša, zraven pa seveda pri vino vedno sodi kulinarika. Takrat je moj oče in mama sta odprla turistično kmetijo, začeli leta nekje okrog 2000, začeli razvijati na turizmu, tudi potem razmišljati naprej o nastanitvenih kapacitetah, o sobah in tako naprej. Potem pa sem nekje 10 let nazaj vse skupaj jaz prevzel in začel še razvijati, še določene stvari zraven zgradil in tako da vsako leto vedno pride kaj novega. Vsega skupaj imamo 12 hektarov vinograda, tako da, kot sem že dejal, vinogradništvo je naša prva panoga. Temu se tudi skozi teden najbolj posvečamo, skozi vikend pa seveda naši turistični kmetiji. Smo na eni čudoviti točki na tem hribu.
Vidi se, kaj, Jeruzalem se vidi, cela vinska cesta, potem tudi vidim en del Avstrije, potem na drugo stran kar širok del hrvaške strani, pa seveda najbolj važno, kaj je, da vidimo na naše prelepe vinograde. Lansko leto smo seveda dogradili novi objekt, v katerem pripravljamo še novih 6 sob za goste, tudi novo vinsko klet, tako da smo kar naredili veliki korak v tem. Trenutno sprejmemo nekje 10 gostov v sobe, kot sem dejal, zdaj tudi gradimo nove sobe, 6 za dodatnih 12, tako da bomo naslednjo leto lahko sprejeli tudi okrog 22 oseb, ko bo lahko prenočilo pri nas. Zraven seveda imamo našo vinsko klet, lansko promocijsko, ko je vse v starem stilu, vse v lesenimi sodi, v kateri tudi delamo razno razne degustacije. Vino in kulinarika, tu morate biti dva, ker sta tudi dve dejansko panogi. Žena skrbi za kuhno, predvsem za kulinariko vse skupaj, jaz pa sem tisti, kot skrbim za vino. Vino seveda je tako kot hrana. Obe stvari morate biti primerno kvalitetne in seveda se borimo, da smo vsako leto bolj uspešnejši tudi za vino. Naš seveda cilj je predvsem in tudi naša proizvodnja predvsem na suhih, svežih, sadnih vinih. Seveda imamo 5-6 različnih sort, kot naša autohtona sorta Šepon, ki smo najbolj ponosni na njo. Potem kakšni Sauvignon, Chardonnay, Moškate, tudi kakšni modri prinose najde. Tako da pač pester izbor. Ostajamo zvesti predvsem tradicionalni kuhinji, starim receptom, mogoče dodamo kaj svojega, kaj modernega, ampak večinoma gre to za tradicionalne recepte. Kot prvo moram izpostaviti našo prleško tunko. To je seveda naša specialiteta v Prlekiji. Brez nje dejansko skoraj ne bi šlo. Čist vsakemu gostu ponudimo prvo kot prvo našo to hladno predjed tunko. Potem kot naša hišna specialiteta je domači pečeni puran z krušne peči. V času martinovanja seveda domača pečena gos z prilogami in vsem, kaj spada. In seveda razno razne sladice, kot so kakšna prleška kvasenica, prleška gibanica, ajdova pogača. Tako da mislim, da za vsak okus najdemo kakšno stvar. Veliko date tudi na promocijo in na to, da se predstavljate na različnih sejmih širom po Evropi. Že kar dolga leta sodelujemo na raznih sejmih po tujini, predvsem na turističnih sejmih. Promoviramo se kar po Avstriji, Nemčiji, mreži po kar po celi Evropi. Seveda promocija pa vsakega vinara, vsakega, ko se ukvarja s turizmom v tujini, je dobra za celo Slovenijo pa za celo našo regijo. V okolici Ljutomersko-Ormoških goric je kar nekaj tudi zelo znanih term. A sodelujete tudi z njimi in prihajajo gostje od tam? Ja, moram reči, da imamo kar dosti gostov iz razno raznih term, ker v okolici 20 km imamo par res lepo urejenih term. Ogromno gostov moram reči prije z biotermih in še z ostalih v okolici. Če ste pri nas turistični as, ste na avstrijskem Koroškem vinski as. Zelo radi vas imajo tam. Moja dejansko
filozofija je bila čim več izvoziti naših produktov. To je bilo moje delo 10 let in danes smo zelo uspešni in zelo razpoznavni že na koroškem nosiskem in ta krog se vedno veča. Turistična kmetija Puklovec vabi in prepričan sem, če se boste odzvali temu povabilu, vam ne bo žal. In tisto, kar vedno dobro dene in ostane v spominu, je, kadar z gospodarjem nazdravite, tako kot mi dva. Blaž Puklovec, hvala za to, da ste nam prikazali in nas popeljali v ta čudovit svet vaše turistične kmetije Puklovec, ki zares ponuja veliko tega. Pri nadaljem razvoju in delu vam želimo veliko, veliko uspeha. Najlepše hvala in seveda vabljen je vedno našo turistično kmetijo in našo vinsko hišo.